Projekt, v katerem sta ob čebelarskem društvu Stična sodelovali še Čebelarska zveza Slovenije in občina Ivančna Gorica, so začeli leta 2020 s postavitvijo učnega čebelnjaka in medovitega vrta. Lani so uredili učno pot, letos pa zasadili medovita drevesa. Vse to z namenom, da se naše znanje prenaša na mlade rodove. In tukaj v osnovni šoli Stična poteka čebelarski krožek in ta objekt služi za praktičnemu izobraževanju teh mladih učencev. Pred kratkim so čebelarsko učno pot in park slovesno odprli. Glavni cilj tako današnjega dne kot te učne poti je, da to zaveščanje o pomembnosti čebele in čebelarstva tudi za človeka prenašamo na mlajše rodove. In kar je najlažje, je to narediti pri šolah. To, da je ob šoli, je tudi nekaj pomenljivega. Ne? Zdaj otroci danes so z zanimanjem gledali, kar je bilo prijetno videti. In tako kot so čebelari izrazili, tudi jaz izražam veliko upanje, da bo kdo od njih tudi postal čebelar. V šoli se seveda zavedajo, kako pomembno vsebino imajo pred pragom. Takele vsebine, kot so tule zdaj, ponujejo plejado možnosti za številne predmetne področja. Učenci prihajajo, učenci si ogledujejo, berejo, spoznavajo ne nazadnje domačo zgodovino, lokalno, čebelarsko, potem medovite rastline, skratka vse, kar čebelce in med nam ponujejo. Rezultati pa se že kažejo, saj so učenci na 44. tekmovanju mladih čebelarjev, ki je pred kratkim potekalo v Mariboru, osvojili zlato, srebrno in bronasto priznanje.